Popolnoma razumem takšno ravnanje. Padci tečajev in vrednosti enot premoženja vzajemnih skladov, ki smo jim bili priča v tej finančni krizi, je nekaj, kar nismo videli že dolgo, dolgo, dolgo časa. In nehote človeku poženejo strah v kosti. Vendar za varčevalca, ki je pripravljen varčevati in so njegovi cilji oddaljeni 5, 10, 15 ali 20 let v prihodnosti, to enostavno ni smiselno. Zato, ker bančne obresti zgodovinsko gledano le težko prinašajo večje obrestne mere realno gledano, kot je inflacija. Zato, da dosežemo več, je potrebno denar razpršiti tudi med bolj tvegane oblike naložb, kot so delnice. In zato se pravzaprav, ker smo se zaradi trenutne situacije ustrašili in se pognali v neko varnost, v neko zavetje, odrekamo ustvarjanju in plemenitenju našega premoženja v prihodnosti in s tem tudi stabilnejši prihodnosti.